Namesto tega brezveznega videoposnetka bi bil tu lahko vaš oglas. Poslušate in gledate Radio Kaos. Potem, ko so jo prenavljali skoraj 3 mesece, so včeraj odprli Wolfovo ulico in Prešernov trg. Na Wolfovi, ki bo zaprta za promet, razen za dostavo, bo med drugim tudi prostor za letne vrtove. Lokali v okolici, ki so bili jesenje prikrajšani za dostop z Wolfove ulice, pa bodo sedaj po besedah župana Jankoviča deležni neke vrste odškodnine. Ja, te lokali, kot danes, bodo dobili v decembru mesecu možnost, da imajo stojnice, podobno kot na Cankarju na Brežju. Gre za to, da so že zaprosili in da bodo dobili kot nekak letni vrt. Za drugo leto bomo pač ugotavljali po njihovi potrebi in enako do vseh ostalih letnih vrhovih v skladu z našimi predpisi bodo pač plačali to najemnino in bodo imeli. Želja je, da ta ulica enako skupaj kot Cankarjevo nabrežje, kot Čopova tudi živi in mislim, da je tudi že danes vidno, da bo to ena lepših ulic v Evropi. Le uro kasneje pa so odprli tudi prenovljen Plečnikov podhod med Parkom Zvezda in Plečnikovim trgom pri Marksi Marketu. Podhod so s prehodom odprli podžupan Janez Koželj in članice arhitekturne skupine Prostoroš, ki so oblikovno uredile podhod. Župan Jankovič pa o vsebini podhoda pravi. Torej, najprej treba povedati, da smo želeli ohraniti Plečnikov podhod in da smo sanirali eno neumnost iz preteklosti, ko so delali novi asfalt na Slovenski cesti, brez da bi naredili izolacijo. Zato je pač zamakov. Sanacija izvedena, poleg tega smo pa dodali 2 lokala, kjer bosta šla v najem, v razpis in ta 2 lokala bosta pač omogočala vsem tistim, ki hodijo spodi, dodatno ponudbo. Neka oblika slaščic pa kavice. Za Radio Kaos, Aljaž Pengov-Bitenc.